Danes je državni izpitni center objavil rezultate splošne mature v spomladanskem roku. Dijaki so nestrpno, mnogi že ob 7. zjutraj klikali in osveževali spletno stran, da so izvedeli rezultate. Kako so se odrezali mariborski gimnazijci? Na drugi gimnaziji Maribor so tako povedali, da so doživeli in dosegli zgodovinski rezultat z 18 zlatimi maturanti. Na prvi gimnaziji sta takšna dva, na škofijski gimnaziji en. Imajo pa kar diamantno maturantko na srednji šoli Slovenska Bistrica. To je Katarina Gril. Danes je bilo verjetno, kaj je bilo stresno ob 7. zjutraj ali sploh? Ja, bilo stresno, tako sploh tak ful, pač ne vem, ja, me sem imel ful me zvijalo v trebuhu, pa tako sploh spal, nisem skoraj nič. Zakaj? Ja, pa tako ful stresno je bilo, kakaj bo rezultat je pa to. In kakšni so potem bili? Je pa vredo, no, tako pozitivno presenečeni. Kaj to je dokaz, da se živciramo za nekatere stvari, ali pa ne za... Recimo, ja, da se za brez veze živciramo, ja. Kam se vpisuješ? FNME. Fakulteta za naravoslovje in matematiko. Sami naravoslovje, drugi gimnazij. Ja, pa to je druga. Je bila naporna matura, težka, laž... Pa niti ne, tako, jaz se nisem tako stresiral, malo manj kot za teste. Ja. Bi rekel, da so bili drugi maji, tako prejšnja leta bolj naporni kot matura. Jaz osebno, no. Drugi so se kar stresirali, jaz pa ne toliko. Ravno sem se na maturi odločil, da... Bom šel pisati drugi esej, katerega nisem tudi govoril, ampak vseeno nekako uspelo. Kam se vpisuješ naprej? Na FMF v Ljubljani, na fiziko. Zakaj ta študij? Ker mi je všeč predmet. Ker lahko... zaradi tega, ker me zanima. Ker si želim razumeti svet. In prihodnost je kje? Naravoslovje. Današnje jutro je bilo naporno? Pa... Niti ne toliko. Pa me je bilo sicer malo strah, ampak je pa šlo v redu skozi, tako da ni bil problem. Kam se vpisuješ? Na strojništvo v Maribor, fakulteta za strojništvo. Ker? A ja, pač zanima me, zanimivo mi je, plus da imam še neke izkušnje iz poletnega dela, tako da zanimiv faks je, pa tudi vidim prihodnost s tem, pa sebe tudi vidim tem, tako da to je. Kako ocenjuješ letošnjo maturo? Je bilo naporno, manj naporno, kot si pričakoval? Je to res en zrelostni izpit ali je kaj drugega? Naporno je bilo dokaj naporno, sicer ni bilo tako, kot sem pričakoval, ker sem pričakoval zelo hujše, kot je bilo. Je bilo nekaj presenečenj, recimo z esejem, pa tako, ampak smo vse premagali, tako da je zdaj vredno.